Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Z današnjo pravljico se bomo odpravili na čudežno popotovanje skozi skrivnosten, a čudežni gozd v družbi nežne samoroginje Lumi ter prikupne sovice Lune, ki se je znašla v težavah. A prijateljske vezi so v tem gozdu še posebej močne, zato je vsaka nova težava prijeten izziv, ki v gozd ponovno povrne čudežnost. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Skrivnost čudežnega gozda. V čudežnem gozdu, kjer so drevesa šepetala skrivnosti vetru, potočki prepevali melodije narave, cvetlice pa so se svetile kot drobne zvezdice, so v sožitju živele številne živali. Med drevesi so se skrivale lisičke, zajčki so skakljali po travnih jasah, medtem ko so se srnice mirno pasle, veveričke so uživale v drevesnih krošnjah, ptice pa so pele svoje melodije. Vse živali so skupaj soustvarjale harmonijo gozda, v katerem je bilo prav vse čudežno. V tem čudežnem gozdu pa je živela tudi samoroginja po imenu Lumi, ki je bila nekaj posebnega. Njena umirjenost in gracioznost so se odražali v vsakem njenem gibu, njena prijaznost pa je v čudežji gozdni svet prinašala mir. Lumi pa je krasila tudi srebrna griva, ki je sijala v mesečini. Njen rog pa je imel čudežno moč. Pomagal je tistim v stiski in prinašal upanje vsem, ki so ga potrebovali. Lumi je vsako jutro prehodila skrivnostne gozdne poti in skrbela, da so se živali dobro počutile. A nekega dne je v gozdu začutila nekaj nenavadnega. Drevesa so se zdela žalostna, potočki so skorajda usahnili, cvetlice so izgubile sijaj in veter je bil vse tišji. To je bil znak, da je nekaj globoko v naravi porušeno. Ko je samoroginja Lumi prišla do čudovite jase, je na drevesu zagledala sovico Luno, ki je sedela na veji, žalostno strmela v tla in skorajda neslišno stokala. Draga Luna, kaj se je zgodilo? Jo je nežno vprašala samoroginja Lumi. Občutila je njeno žalost, kot da bi srce gozdne narave bilo v temi. Sovica je s tihim, tresočim glasom odgovorila. O, Lumi, izgubila sem svoj glas. Prav vsak večer sem prepevala svoje večerne uspavanke za nas skrivnostni čudežni gozd, a nocoj moj glas se je izgubil, ni ga več. Brez mojega petja naš gozd tone v tišino. Lumi je vedela, da je sovina nežna večerna uspavanka blagodejna za prav vsa bitja čudežnega gozda. Njene uspavanke so ponoči pomirile živali in uspavale drevesa, da so lahko sanjala najlepše sanje. A sedaj, ko je Lunin glas potihnil, je Lumi začutila, da je srce gozda resnično v nevarnosti. Obstaja le ena stvar, ki ti lahko povrne tvoj prelepi glas. To je čarobna rosa, ki raste na najvišji gori gozda, je rekla Lumi. Njene kapljice nosijo melodijo narave. In če popiješ le nekaj kapljic čarobne rose, boš znova lahko uspavala na skrivnostni čudežni gozd. Sovica je zmedeno pogledala Lumi. Ne boj se, Luna, skupaj bova našli čarobno roso, je zagotovila Lumi, ko je sovico nežno dvignila na svoj hrbet. Luna se je sprostila ter občutila neverjetno umirjenost svoje prijateljice samoroginje.
Samoroginja Lumi in sovica Luna sta se odpravili na čarobno pot. A do gore ni bilo lahko priti. Pot je bila strma in polna izzivov. Najprej sta morali prečkati reko Meglic, nad katero se je vzpenjala tako gosta megla, da nista videli poti. Sovico Luno je postalo strah. Kaj, če se izgubiva? Je zašepetala. Lumi je obrnila glavo in se nasmehnila. Ne bova se izgubili. Zaupaj v svojo notranjo svetlobo, je rekla. Tako je Lumi zaprla oči in dovolila, da jo vodi notranji mir. Svetloba v njenem srcu je pokazala varno pot in skupaj s sovico sta prečkali reko Meglic, polni upanja in topline. Nato jo je pot vodila vse do gostega gozda tišine, kjer je vsak zvok izginil, kot da bi vzel vse življenje iz tega prostora. Sovica je želela nekaj zašepetati Lumi, a njene šepetajoče besede so izginile, kot da jih sploh ni izgovorila. Lumi je začutila, da se moraš v gozdu tišine izraziti drugače, skozi moč ljubezni in svetlobe. Lumi je s svojim čarobnim rogom mavrično razsvetila gozd. Drevesa so se prijazno umaknile in tako sta Lumi in Luna lahko nadaljevali svojo pot, ki je bila zdaj še bolj polna upanja. Hodili sta in hodili. V daljavi sta zagledali najvišjo goro gozda. Lumi je pospešila korak, Luna pa je postajala polna vznemirjenja. In končno sta le prispeli na vrh gore. Tam je na čudoviti jasi rasla modro srebrna roža, ki je v svojem cvetu držala kapljico rosišča, starega 1000 let. Lumi je previdno nagnila cvet, kapljica čarobne rose pa je spolzela v sovičin kljun. Luna je zajela sapo in nato zapela. Njena pesem je bila lepša kot prej. Preplavila je gozd in tako so drevesa ponovno živela, potočki so zaplesali in celo veter je prinesel sporočilo veselja. Sovica je razširila krila in se dvignila v zrak. Hvala ti, Lumi! Brez tvoje pomoči bi gozda vedno ostal v tišini. Lumi se je nasmehnila. Pravi prijatelji si vedno stojimo ob strani, ter si v težkih trenutkih pomagamo. In tako sta se samoroginja Lumi ter sovica Luna vrnili v čudežni gozd, kjer je Luna še dolgo pela svoje čudovite pesmi, Lumi pa je vedela, da je njen čudežni gozd spet poln harmonije in življenje je ponovno steklo v svojo naravno melodijo. Bravo Lumi za pogum ter vztrajnost. Prijateljstvo je kot nevidna nit, ki nas povezuje ter vodi skozi življenje, pa četudi je ta pot polna izzivov. Pravo prijateljstvo premaga prav vse ovire, prav tako kot v današnji pravljici. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni pravljici o prijateljstvu, ki se je spletlo med deklico ter gracioznim kitom, ki živi v morskih globinah. Vabljeni k poslušanju. Naj vas skozi življenje spremljajo pravi prijatelji. Lepo se imejte in pošiljam vam čudežni pozdravček. Čau, čau! Bravo, Lumi. Res čudežna zgodba.